Andreja, hvala tudi za ponovno povabilo k sodelovanju pri kongresu, tudi k sooblikovanju tega programa. Z Andrejo sva se ravno zato, ker imamo danes tudi tale posvet, ki ga moderiram, odločile, da ni potrebno, da imam že na začetku kongresa kak uradni ali pa pozdravni nagovor. Večinoma se poznamo, se tudi redno srečujemo, pred kratkim smo se srečali pri nas. Tako da ste bolj ali manj tudi vsi vi seznanjeni s tem, da so pred nami številni izzivi v tem mandatu, ki čaka mene, moje sodelavce, sodelavke bolj skupaj z mano in tudi vse nas, da nas čakajo izzivi na področju financiranja, na področju podeljevanja sredstev, novelacije zakona, mogoče novelacije večjih zakonov, odvisno od tega, koliko bomo skupaj močni, koliko bomo skupaj glasni. Tudi zato se mi zdi pomembno, da imamo pri nas stanovska društva na, skozi celotno verigo knjige, ki so močna, ki so artikulirana, ki se srečujejo, ki znajo sodelovati, ker mislim, da nas tudi v prihodnjih mesecih, če bomo le hoteli, če bo volja, čakajo kakšni skupni obiski, kakšne skupne pobude pri novih oblastnikih. Mi kot Javna agencija za knjigo, kot veste, smo seveda podvrženi pravilom, ki jih v državi Sloveniji imamo in v prvi vrsti so to pravila, ki jih seveda sprejema vlada na pobudo finančnega ministrstva. Podvrženi smo zakonu o izvrševanju javnih financ in marsikateremu drugemu zakonu, ki mogoče za naš skupen posel, knjižni posel, niso najbolj življenjska, soočamo se s težavami, kako enako obravnavati različne organizacijske oblike, ki se pojavljajo na področju knjige in tako naprej. To so vse težave, ki so se nekako zdaj kopičile, zadnja 4-5 let bi skoraj lahko rekla, odkar so zaradi tudi finančno-gospodarske krize bila sprejeta določena bolj rigorozna pravila, ki prej nikoli niso veljala. In zdi se mi, da se iz leta v leto nekako vedno bolj seznanjamo z njimi, ker jih je očitno toliko, da vseh niti nismo poznali. Ampak jaz verjamem, da nam lahko s skupnimi močmi uspe. Javna agencija noče biti samo agent, posrednik sredstev. Zato javne agencije mislim, da ne rabimo. To lahko počne tudi uradnik ali 5 uradnikov na ministrstvu. Javna agencija je tukaj zato, da vam prisluhne, da se odzove tudi na potrebe, ki v panogi nastajajo sproti, da lahko hitreje reagira in da lahko proaktivno deluje tudi v smislu komuniciranja težav, ki nastajajo, pobud tega, kaj panoga potrebuje, kaj avtori potrebujejo, kaj prevajalci potrebujejo, kaj v konc koncu literarni kritiki potrebujejo in tako naprej. In te pobude seveda bi si mi želeli, da jih ne samo oblikujemo skupaj, ampak tudi posredujemo skupaj. Ker na ta način bomo tudi mi lažje in bolje slišani. Torej, da se določenim deloma neživljenjskim pravilom, zapletenostim, zapletom, morate razumeti, da na finančnem ministrstvu nihče ne ve, kakšna je ekonomika knjige, kljub temu, da je tudi finančna. V parlamentu zelo malo ljudi, ki tam sedijo, vedo, kaj pomeni veriga knjige, kaj pomeni pot od avtorja do bralca. In to pač niso samo institucije in ljudje, ki bi jim lahko mi kot Javna agencija za knjigo kaj dopovedovali, to moramo početi skupaj. Toliko o tem, no. Zdaj pa, če se premaknem k razlogu, zaradi katerega bom zdaj na oder povabila tudi svoje goste. Eden zagotovo izmed velikih projektov, ki je v prihodnje pred nami, je nastop Slovenije kot častne gostje na knjižnem sejmu v Frankfurtu. Jaz menim, da je to projekt izredno velikega pomena, ki lahko pomen knjige, branja, panoge, založniške panoge na nek način na novo vzpostavi tudi doma. Jaz upam, da se v panogi s tem strinjate,
da vidite v tem projektu tudi en mogoče vzvod ali pa eno možno spodbudo za kakšne druge pozitivne spremembe na področju knjige pri nas. In letos smo si zadali nekako, da v prvi polovici leta izvedemo en tak spekter debat, pogovorov, javnih razprav, zato ker so vsi ti pogovori tudi javno dostopni, se jih snemamo, na temo, kaj vsi skupaj lahko od tega projekta pričakujemo. In ker je to projekt, ki vsekakor in nedvoumno v središče postavlja knjigo, avtorje in panogo, smo serijo posvetov začeli na Društvu slovenskih pisateljev v pogovoru z avtorji, prevajalci in literarnimi kritiki. In to serijo zaključujemo danes, tukaj v okviru založniškega kongresa, za kar se tudi zahvaljujem, da jo lahko zaključimo tukaj, in sicer z založniki, z vami, ki ste panoga, založniki, uredniki, ki ste danes tukaj, knjigotržci konec koncev in seveda tudi tiskarji, ki so zagotovo tudi pri nas pomemben del te zgodbe. Zato bi zdaj na oder kar povabila svoje goste, Andreja Blatnika, urednika, avtorja z veliko mednarodnimi izkušnjami, Zalo Pivec, založbe Pivec, Anžeta Miša, založbe Miš, Luko Novaka, ovo mislim, da smo vsi. Zdaj, in še Mitja Ličen. Hvala, Mitja, da si pomahal in se opravičujem, da bi te skoraj pozabila. Zdaj, ko sem jaz razmišljala, s kom se danes pravzaprav pogovarjati, se mi je zdelo mogoče, kljub temu, da bi nas lahko tukaj sedelo 10, ampak da so ljudje, ki se s tem že dolgo ukvarjajo in bojo mogoče lahko iz publike tudi prispevali kakšne svoje komentarje, recimo Helena Kraljič se v okviru založbe Morfem Plus že dolgo intenzivno ukvarja tudi s tem, kako svoje naslove, naslove svoje hiše posredovati v tujino, ali pa Senja Požar z mladinske knjige, ki tudi že se pravzaprav dolga leta ukvarja s tem na, v okviru mladinske knjige, ali pa založbe Beletrina, tudi zdaj nisem vabila posebej k temu, ampak sem hotela, da ste tukaj z nami na odru mogoče dve, tri založbe, ki so se mogoče ravno v zadnjem obdobju začele intenzivne ukvarjati s tem, zdaj tukaj butasto, da jaz stojim tukaj zdaj. Hvala za povabilo. In se mi je z tega stališča ravno zdelo zanimivo, da imamo tukaj založbo Pivec, da imamo Gogo, da imamo Miš, po drugi strani pa, da imamo tudi dve dvoživki, avtorja in urednika in založnika na nek način. Ne? Andrej, zadnje čase bolj manj, ampak uredniško pa vseeno si še zmeraj aktivn in Luka, ki je tudi ne, avtor, je urednik, je prevajalec, je založnik. Da skupaj načnemo danes nekaj tem vezanih konkretno na založništvo in da vas vabimo tudi vsekakor, da se v vsakem trenutku tej naši debati, tem našim istočnicam, ki bodo podane tukaj, sedimo zelo blizu skupaj, se smo pravzaprav že fizično zgleda, kot da smo vsi skupaj eno veliko omizje ali pa en velik krog, da se torej priključite temu. In jaz bi zdaj za začetek najprej, se sem že prej mal nakazala to, ne, kaj bi ta Frankfurt kot projekt potencialno lahko pomenil za našo panogo doma. Ne. K temu vprašanju me je zdaj spodbudilo, ker sem ravno brala prejšnji teden v Novi Bukli intervju z Orlandom Uršičem, ki se mu zdi, da je to odlični izsiljevalski vzvod, tako rekoč, ne? V smislu, če ne bomo, ne? Če nam ne date, ne vem, če ne bomo mogli, ne vem, kaj doma, bomo ta projekt bojkotirali vsi skupaj kot založniki. Ne? Potem sem brala nekaj dni kasneje, oziroma ta teden, ta ponedeljek, Andrejevo kolumno v časniku Dnevnik, kjer je že bližje temu nekemu mojemu razmišljanju tudi v tem smislu, da je to lahko projekt, ki nas mogoče pa malo ponese, ne? Ki nam mogoče lahko vsem skupaj tudi doma da malo vetra v hrbet, en svež zagon. Tako da me za začetek zanima, kakšno je res vaše stališče zdaj najprej vseh
vas, ki sedite tukaj, do tega, kaj lahko mogoče z tem projektom, ki je velik mednarodni izziv, pa vseeno pokrenemo morda tudi doma? Če prav razumem, si dala kar meni stočnico, pa jo bom kar vzel, ne? Bom poskusil biti kratek. Ne? Zdaj ponovat, ko govorimo o tem, ali je, kako da je založništvo hkrati tako posel, kot tudi poslanstvo, se sklicujemo vsaj tisti, ki to predavamo na fakulteti, oba sva v tej dvorani, ne, na neko knjigo Johna Thompsona z naslovom Merchants of Culture, torej trgovci kulture, torej založništvo je gotovo tako kultura kot posel. Zdaj, če pogledamo stališče kulture, je stvar zelo nedvoumna, namreč to je, bom rekel, brez pretiravanja, če razumemo kulturo v ožjem pomenu besede in računamo na FIS kulturo in na svetovna prvenstva olimpijade, je to največji slovenski kulturni dogodek vseh časov. To ni pretirano, Expo smo zdaj izločili, ker je to kultura v širšem pomenu besede. Zdaj, s tem bi že morali osvojiti marsikaj, ampak kot je Miha in še številni drugi opozorili, je mogoče trenutek zato neprimeren, ker smo, ne bom pretiraval, če rečem, v precej antiintelektualnem obdobju v Sloveniji. Zdaj ostali moji govorci, ki so prej o tem govorili, so bili malce prijazni, jaz bom k temu dodal, kar se vidi tudi v slovenskem založništvu pomalo. Ne? In s tem imamo mogoče nekaj težave. Mogoče bi bilo dobro opozoriti še na poslovno stran. Tle bom jaz samo na nekaj opozoril. Jaz sem prvič se resno zamislil, ko sem govoril s človekom, ki je organiziral nastop Poljske kot častne gostje v Frankfurtu. On je rekel meni, mi s prodajo poljskih avtorjev v tujino zaslužimo več kot njihovo prodajo na domačem trgu. Njihov domači trg je, opozarjam, 40 milijonski. Ne? Slovenci pravimo, mi Slovenci nič ne moramo narediti v tujini, ne? Kajti zelo malo denarja bo iz tega prišlo. To je po svoje res, kajti tudi v tujini se denar dela samo z bestsellerji, tukaj pa Slovenci nismo zelo konkurenčni zaenkrat, ne? Ker nismo konkurenčni niti bili doslej na domačem trgu. V zadnjih letih se to malce spremenja, zdaj imamo dve zelo uspešni kriminalki, morda se bo v perspektivi to kaj spremenilo, jaz zdaj ne bom ugotavljal, ali lahko ti dve kriminalki postaneta uspešni tudi v tujini, ne? Ampak lahko pa jamčim iz prve roke, ne bom vas utrudil s podatki, ker sem prej se zarekel, da bom kratek, ne? Lahko jamčim iz prve roke, da na področju tistega, čemu rečejo Američani quality literature, imamo pa Slovenci kar precej pokazati. Zato so, stvari so jasne. V Ameriki izide recimo 300 prevedenih knjig vsako leto, prevedenih iz tujih jezikov, od tega so 3 ali 4 slovenske. To glede na to, da se, če sem pravno hitro zdaj zračunal, 2 promila svetovnega prebivalstva, ni tako zelo malo. Je pa treba seveda to, kot je prej v navdihujočem nastopu povedal naš prijatelj iz Katalonije, je treba zato imeti tudi neko vero. Ne? Treba malo verjeti v domačo pamet in v domače ustvarjanje. To je od mene, hvala. To bi naslednji na to temo kaj dodal? Verjel, da bom jasno. Torej, lepo pozdravljeni. Najprej hvala za to priložnost. Mi smo mogoče en tak newcomer na tem področju, kot je Renata sama povedala, tu gre v bistvu za mešanico dveh zadev. Eno je to, da nas je seveda to področje že pomale mikalo, da smo tudi že malo poskušali, pa se mogoče okoliščine niso bile prave. Drugi pa seveda ta poslovni vidik, o katerem je dr. Blatnik govoril. Torej, vidimo v tem neko, rečemo temu, poslovno priložnost. Ampak kot pri vsaki poslovni priložnosti, kot pri vsakem poslovnem udejstvovanju, ki ga začenjaš na novo, je seveda treba nek določen čas, da ga vzpostaviš. Mi vidimo zdaj v bistvu ta čas do leta 2022 kot tisto kritično obdobje, ko je to mogoče narediti na malenkost lažji način, z več podpore tudi strani države, strani v bistvu ostalih založnikov. In pričakujemo, da bomo v tem času prišli do tiste kritične meje, ko se bo pač dejansko lahko to dejavnost, ko se bo lahko ta dejavnost nekako financirala sama. Ne, seveda dolgoročno je cilj, da z tega tudi nekaj zaslužimo, ampak smo dokaj realni, tudi v povezavi z možnostmi, ki jih imamo, v povezavi z to majhnostjo, za katero pa osebno menim, da bi lahko bila prej priložnost kot neka ovira. Zdaj, Mitja, založba Goga je tudi mogoče ena izmed tistih, ki, katero smo se že tudi, midva sva se že 3 leta nazaj pogovarjala, ne, kaj to pomeni v neki založbi, ki se z segmentom promocije svojih avtorjev v tujini doslej sploh ni ukvarjala praktično, ne? Kaj pomeni spostaviti to znotraj hiše na novo, koliko stroškov to za sabo potegne in tudi
jaz predlagam že od takrat, pa danes vedno znova in vedno znova, koliko so tukaj smiselna povezovanja, ne, med samimi založbami ali pa skratka tukaj povezati eno to dejavnost. No, ti si se potem podobno kot naš knjigarnar prej pogumno odločil, ne, za ta korak, seveda tudi na podlagi tega, da ste vključeni v en evropski projekt in lahko iz tega deloma tudi financiraš literarno agentko, ki si jo na ta račun zaposlil, ampak vseeno me zanima, če lahko nakratko predstaviš en ta razmislek od zadaj, kako se je to generiralo in zakaj si realiziral, no, to idejo, da sploh se začnete v okviru založbe Goga, kjer imate pravzaprav veliko tudi izvirnih avtorjev, ukvarjati s posredovanjem njihovih prevodnih pravic v tujino. Ja, lepo zdrav sem skupaj. V bistvu je tako, zdel se mi je, ta korak se mi je zdel zelo naraven pač v procesu rasti Goga. Ne. Mi smo se do leta, ne bom rekel do leta, ampak do nove urednice ukvarjali predvsem s problemom kvalitete zdaj pri naši založbi, če se mene vpraša, pa če iskreno povem. Smo se predvsem tam lovili, potem se je pa v bistvu začelo to obdobje, ko lahko rečem, da prihajajo k nam najboljši avtori in da res izdajamo knjige, ki jih v bistvu slovenski bralec more brati. In pa zdaj v bistvu smo prišli do ene točke, ker sem imel s parimi avtori že pogovore. Slovenski avtori si seveda želijo izdaje v tujini, in če se greš resno založništvo, jaz mislim, da jim pač moraš to ponuditi. Jaz zagovarjam tudi pač to logiko hišnih avtorjev. Nikoli nimamo teh pogodb, ki bi izključevali ali pa kakorkoli omejevali avtorje, lahko gre vedno kam drugam, ampak mi jaz povem, da pač želimo jim pač ustvarjati take pogoje, da si bojo oni želeli pri nas izdajati knjige. Zdaj, kolikor razumem Orlanda, ko je pač se tako izrazil, je mogoče se strinil pač malo drugač, rekel bi, da je to obdobje, ko bo v bistvu celotna ta, se mi zdi, vladna oziroma nejavna, oziroma, ko ćemo reči nejavna, ampak neprivatna sfera, no malo bolj senzibilizirana za podpore takim dejavnostim. In se mi zdi v bistvu to prvič priložnost, da se pravi izkoristimo, ampak seveda je potrebno kaj pokazati. Ne. Tudi državni uradniki ti ne bodo verjeli pač na neki ideji na papirju, ampak možeš najprej nekaj narediti. Vsaj prototip tega, jaz vem, da pač trenutno tako, kar zdaj delamo, ne moramo preživeti naslednjih 10 let, ne, z agentom, ampak si pa predstavljam, da 5 let pa lahko zdržimo. Ne. Zdaj pač je od nas odvisen, kako bomo teh 5 let se znali zorganizirati. Kakor si že rekla, sem že vključil literarnega agenta v en drug program, kjer v resnici gradimo agenta za področje Balkana, tako da imamo v bistvu tudi avtore že tam. Hkrati je pa v bistvu ta agent odprt za vse slovenske avtore in za vse slovenske založbe. Jaz tudi na tem mestu vabim ostale založbe, tisti, ki bi bili zainteresirani, sodelovati zraven. Ni tukaj v bistvu nobenih pogojev, ki bi ne vem kako, mislim. Meni je važno samo, da se gremo fair igro, pa konc koncu tudi, če mogoče ne bi uspeli na koncu, se mi zdi, da je pomemben, da ta know-how pripeljamo. Ne. Se pravi, tudi če se v kakršnikoli drugi obliki na koncu to transformira ali kakorkoli, mislim, da je pač področje literarnih agentov pač treba razvijati. Toliko mogoče zaenkrat. Mogoče lahko na tej točki opozorim na en intervju v našem novičniku, ki smo ga par dni nazaj poslali z finsko agentko, ki vodi literarno agencijo, ki so ustanovile skupaj 4 finske založbe. Se mi zdi. Tudi na spletni strani je že objavljeno. Ja, se mi zdi kar zanimivo branje. Tako da lahko sem še eno stvar. Jaz lahko sem to povem, da v bistvu s tem, ko smo pokazali to ambicijo, so v bistvu tudi tujci nas že opazili in smo vabljeni že v druge projekte mednarodne, kjer si želijo. Zdaj imamo celo ponudbo, da mi usposabljamo, pa si predstavljate, kje smo, ne, zapravo, mi imamo agentko 4 mesece, ne, ampak nam v bistvu že Nizozemci ponujejo, če bi lahko tukaj usposabljali vse evropske literarne strokovnjake, ne. Oni pa plačujejo to, tako da se mi zdi, da je tle zelo velik prostor v resnici.
Kako pa je, Anže, tale specifičen know-how, ki ga je vseeno treba zgraditi, tudi ena mreža, kako je pa to vzniknilo pri vas na založbi Niš, ki recimo tudi ne, 5-6 let nazaj ne bi ravno rekli, da je bila to založba, ki se intenzivno ukvarjala s tem, da bi slovenske avtorje, ki jih izdajali, ali pa ilustratorje, potiskali v tujino. Ja, najprej en lep pozdrav vsem. Definitivno, mi smo začeli kakšne 4 leta nazaj, zdaj, če se prav spomnim, smo imeli v Boloniji samostojni štand, ker ga pač drugače nismo mogli imeti. Tako da tukaj gre velike zahvale Jako, pravzaprav, da smo lahko, da lahko sodelujemo v okviru komunalne skupinske stojnice na štantu. In to nam definitivno pomaga zdaj. Mi smo seveda novi na tem področju, učimo se in pravzaprav z leta v leto spoznavamo, katere napake pravzaprav delamo in kje jih lahko popravljamo, kaj bo kaj boljši in ta mreženje, kako mrežiti, kako v bistvu, koliko v bistvu pomembno vse skupaj samo na odnosih. No. Tako da učimo se tudi seveda, kaj so specifike tisti pač tujine kupcev, določenih trgov, kaj želijo, ne vem, Kitajci v slikanicah, kaj želijo, Američani ali pa, ne vem, pač zahodni svet. Tukaj mislim, da je zelo pomembna ta pač predaja znanja in tako naprej. No. Mislim, to je tukaj zelo ključno za to. Ja, tudi meni osebno se zdi, da je ta izmenjava znanja in grajenje kompetence ena izmed ključnih zadev na tem področju. Zdaj, Luka, ti si zagotovo nekdo, ki tudi dobro pozna ne samo francoski trg, ampak tudi recimo nemški trg, po čem se najbolj povprašuje. Se mi zdi, da tudi sam čutiš, da so ene priložnosti v teh malo mehkejših, ne le poslovnih vsebinah, v teh non-fiction knjigah, ki jih pri nas avtori niso imeli navade nikoli pisati. Ne? To je recimo tudi nekaj, kar je skandinavski trg odkril in so začeli razvijati z avtori ta nek pristop k ne le poslovju, ki je prodajljiv za tuje trge. Kje ti vidiš recimo priložnosti ali pa neke značilnosti, ki bi se jih lahko navzeli in hkrati, kaj bi lahko ponudili? Zdaj, stvar je zelo večplastna, zdaj, tako kot Andrej, jaz težko rekel sem novinc, ne, ker dejansko imamo ena plat je ta organizacija teh dogodkov, sam imam kar nekaj izkušenj s tem, že v 2003 sem organiziral pač v okviru zbornice in ministrstva za kulturo, doslej največje v bistvu predstavitev v Frankfurtu kulture in tam je, to me je spomnil tudi Andrejo, ki je rekel, da je to povezava med duhovnim in materialnim založništvom. In to je bil tudi takrat koncept, je bil pesnik na trgu, ne, se pravi Tromostov je kot maketa in glavni forum namesto pač kipa pesnika je bil v bistvu trg debate. Ne. Se pravi, tega ne smemo nikoli pozabiti, ne. In to se mi zdi zelo dobro izhodišče, da to recimo tudi te Poljaki, ki zelo veliko zaslužijo zunaj, ne, to je sicer fajn, ne, in zdaj sam imam tudi te izkušnje, ker sem že drugi mandat v komisiji Jaka za promocijo literature v tujini, kjer v bistvu nekako usmerjamo te zadeve in tudi delimo denar, ne. Tako da to je pomembno, ampak se mi zdi pa pomemben ta moment, bom rekel, ta feedback, ki ga pomela ta prireditev tukaj. Ne. Se pravi, ta trg je kljub vsemu in to tudi Slavko Pregl dostkrat poudari, mi moramo najprej urediti zadeve doma in to je pomembno. Ne. Mi moramo trg tukaj stabilizirati in ga povečati. Prej je Zdravko govoril o njih strašnih številkah, ne. In to je pomembno, ampak hkrati pa seveda je pa imamo tukaj priložnost, da ga razširimo. Ne. In zdaj, seveda, to usmerjanje prevodov je težka zadeva, ker kljub vsemu mi se recimo v komisiji soočamo z ogromnim številom prijav, ampak to so večinoma prijave v manjše jezike, žal. Ne. Včasih je bil še ta kriterij, da so bili večji jeziki v prednosti, zdaj tega ni več. Seveda je lepše, če Jančarja prevedejo francoščino po nemščino, kot če so to neki azijski jeziki, ampak seveda tudi tiste je treba upoštevati. Ampak tukaj bomo morali seveda delati na tem, da bomo prevajali v večje jezike, sicer bomo težko imeli nek korpus. Ne. Tle seveda tudi ne smemo pozabiti, da je bila lih ena anketa, je spraševal Bratož za delo. Ne smemo pozabiti tudi na klasike, ne. Ki imamo jih še kar nekaj prevedenih, pa bi bila mogoče dobra ažurirane izdaje. Ne. Brez klasiko se bomo težko predstavili.
Drugo, kar pa je, so pa zdaj te zadeve, jaz zdaj recimo dobro francoski trg, prijatelj dobro poznam, ker imam prim starega založnika, tudi pišem ne nazadno v francoščini in mi tam izhajajo eseji, relativno zelo dobri založbi, ampak tudi tisti trgi so težki in tiste naklade niso visoke, ne. To moramo vedeti, tudi če so dobre založbe. Boljše, ko so nižje, so naklade pravzaprav, ne. To Andrej dobro ve, ki je tudi dosti prevajen. In to zdaj seveda tam se ne cedi ta meta veliko, ne. Sploh pa ne avtorske pravice tudi. Včasih je treba pomisliti, da v konc koncu živimo od tega, kar delamo tukaj in kar prodajamo tukaj. Tam pa imamo to za imič. Jaz ne bi si delal iluzij, da bomo od tistega živeli bolj. Je pa vsekakor pomembno, da to pravilno predstavimo, da predstavimo takole poslovje kot klasiko in seveda tudi esejistiko. Ne? Tega, dobro, zdaj Žiška imamo kot paradnega konja, ampak ne nazadnje, marsikdo od nas piše esejistiko, ki jo tudi prevajajo. Zdaj pa seveda, in kar se mi pa zdi pomembno, mogoče to še zdaj ni moment za to, ampak da ne zgubimo fokusa, ne? Ker to je vseeno knjižnice. Mi ne smemo zdaj, seveda moramo jeti s kulinariko, boh ne dej, da ne bi šli pa s turizmom, moramo vse to skoristiti, ne? Ampak mi moramo ohraniti fokus na knjigah in ta, to mora biti rdeča nit in dejansko povezovalna med duhovnim in, bom rekel, materialnim. Ampak se mi zdi fokus na knjige, vse ostalo je pa potem, ne bom rekel, postranska zadeva, ampak je v bistvu tisto, kar potem naredi celo zadevo bolj privlačno tudi za širše množice. Ja, jaz se tudi ne domišljam, da bomo danes kakorkoli začeli ali pa rešili vprašanje programiranja oziroma kuriranja, ne, v smislu programa samega na sejmu. Bolje želja, da se pogovarjamo o tem, kako lahko skozi ta projekt najboljše poservisiramo založnike. Pa me zanima, glede na to, da Helena ravno sedi tamle v prvi vrsti, pa da Anže tudi veliko dela z azijskim trgom, če bi lahko mogoče Lidva malo pokomentirala, koliko je stikov v samem Frankfurtu tudi z trgom v Aziji, oziroma koliko je bolj pomembno biti tudi prisoten, recimo v Šanghaju, kjer si ti bil lani, ne? Helena, tudi mislim, da je že raziskovala te trge. Skratka, koliko se lahko potegne enih sporednic, oziroma kje je zdaj nujno biti sploh na tem področju, oziroma na trgu otroške knjige. Damo mogoče Helena tebi besedo. Ja, jaz bom tako rekla, pravi Luka, najprej doma, definitivno. Jaz sem včasih mislila, da bomo imeli, kar se proda v tujino, za malico. Zdaj, iskreno, meni je tam kosilo. Tako da mi fajn prodamo, je pa res, kot ugotavljate, da delamo na stikih, da vsako leto znova spoznaš, kje je boljše ovinek narediti. Tako da ja, jaz sem vesela pravzaprav, da nisem imela neke pomoči od države, da sem sama na svojega konja skočila in pač jašem in to dobro. Anže? Ja, zdaj, kar se tiče samega Šanghaja, sem res bil lani tam. Imel sem občutek, da res, to se sicer pojavlja tudi v Bologni, se to vidi, ne. Pač Kitajci hlastajo za čimerkoli zahodnjem, ne. In v bistvu, kaj je naša prednost, recimo, ali pa, ne vem, če lahko rečem prednost, ampak kaj lahko izkoristimo na vzhodnih trgih, je to, da oni ne ločijo med, ne vem, Slovenijo kot bivšo vzhodno evropsko državo in v bistvu zahodno Evropo. Oni, če je evropsko, je to super, ne. In v bistvu sem imel občutek, ne vem, če bi tam imel, v bistvu bom tako rekel, no, bila je ena italijanska založba z zelo malo stojnico in založniki pač, oziroma pač Kitajci, pa tam je bila res samo strokovna javnost, so drli tja. No. Rekla je tista založnica, sem se pogovarjal potem z njo, da se naro veliko proda. Ne. Tako da mislim, da bi bilo tudi pravzaprav vse dobro dojstvovati tudi v teh sejmih. Jaz sem sicer tudi spraševal zdaj za stolnico tam, nažalost nisem dobil nobenega odgovora,
Potem za samim časom, ki ga imamo pač ne preveč na voljo, sem tudi na to malo iskreno rečeno dal na stranski tir. Definitivno pa se mi zdi, da azijski trgi so močni, zna biti zdaj, ne vem, mislim, da so še tisto regulativo, ki je bilo eno leto, ne vem, a so imeli nekaj, da more polovico svojega, oziroma Kitajci, da more polovico svoje produkcije imeti domače, da to je nekaj časa veljalo, se je tudi poznal, zdaj mislim, da se je to spet sprostilo, bomo videli, kaj se bo zgodilo. Definitivno je pa vzhod priložnost, no, to je sigurno. To sem izpostavila tudi zato, ker ravno z teh tržišč, torej iz kitajskega, z korejskega, japonskega, indijskega, to so tudi založniki in neki nakupovalni uredniki, ki tudi v Frankfurtu iščejo ravno to. Ne. Prihajajo v Frankfurt in v Bolonijo ponavadi, ne, kjer iščejo res z evropske knjige za svoj trg. Ne. In je v tem smislu Frankfurt zagotovo ena taka globalna platforma, ki lahko potem žarči neko nacionalno književnost, če je tam v tako izjemnem fokusu, kot je ta naslov Častne gostje, zagotovo tudi širše in bolj globalno. Ampak zdaj mi smo tudi v okviru aktivnosti agencije začeli s tem, da bolj spoznamo med seboj slovenski in nemški trg, ne, za začetek. Ker moramo vedeti, da je minilo, mislim, da že 12-13 let, odkar je izšla zadnja knjiga kakšnega slovenskega sodobnega avtorja pri res pomembni nemški založbi. Mislim, da je bil to nazadnje Šalamun pri Zurkampu, bolj je bil leto kasneje še Mladen Dolar z Oglasu, je išlo prav tako pri njih. Ne. Potem se pa zdaj kar nekaj časa ni zgodilo nič, ne, pri vidnejših založbah, ki imajo tudi neposreden dostop do knjigotrške mreže, ki so vse prisotne z svojimi naslovi, tako rekoč. In se nam je seveda zdelo pomembno vzpostaviti zdaj tu spet eno ravnovesje tudi za tem nemškim trgom, ker ne smemo pozabiti, da je Frankfurt, kakorkoli govorimo o njem kot o globalni platformi, je seveda Frankfurt na Majni, je Frankfurt v zvezni deželi Hessen, je Frankfurt v Nemčiji in prvo občinstvo, ki ga bomo tudi leta 2022 nagovarjali, bo zagotovo nemško občinstvo. Strokovno nemško občinstvo, splošno nemško občinstvo, medijsko nemško občinstvo. Zato smo se nekoliko zdaj v zadnjih dveh letih tudi v tem smislu osredotočali na to, da smo študijska potovanja začeli delati na način, da smo vabili nemške urednike, založnike, novinarje, da smo uvedli specializirani prevajalski seminar za prevajalce iz slovenščine v nemščino, da bi to generirali eno mlajšo generacijo, da smo založniška srečanja tudi organizirali v Nemčiji, tako kot je bilo zdaj nazadnje tole v Frankfurtu. In tudi zato, ker ste zdaj vsaj na nekaterih srečanjih je vsak od vas sodeloval, nazadnje je bil sicer Aljoša zdaj v Harlamov v imenu Cankarjeve mladinske v Frankfurtu, ampak zanima me, in mislim, da je to nekaj, kar lahko pokomentirate praktično vsi. Tudi ne, Dunaj smo vzpostavili kot eno novo sejemsko točko ali pa eno nov sejem, kjer bi se želeli stalno predstavljati, tudi delati program, ker je to vseeno naša sosednja država, ker je to vseeno tudi bil tradicionalno trg, na katerega so slovenski avtori lažje in bolj množično vstopali tudi skozi dragoceno delo zamejskih založb. Ampak zanima me, če ste recimo v teh dveh letih ali pa v letu pa pol, ko nekako poskušamo intenzivne vzpostavljati stik z nemškim trgom, če ste začutili kakšno spremembo, če se je dogajalo ali pa se je zgodilo kaj več, kot se je pred tem morda? Jaz sicer za odgovor na to vprašanje nisem kvalificiran, mogoče bo kolegica Senja kaj o tem kaj več povedala, ampak rekel bi nekaj drugega. No. Jasno je, da vpliv Častne gostje v Frankfurtu je največji prvostopanski v Nemčiji. To je popolnoma jasno, ker Nemčija ne več interesa za to pokaže. Res pa je tudi, to morda ni splošno znano, da Slovenci smo najbolj prevedeni v nemščino. To je zelo zanimivo, bolj kot v hrvaščino, v srbščino in tako naprej. Res pa je seveda tudi, da je marsikaj od tega išlo pri malih založbah, tako je na oni strani Karavank,
kar ni nujno slabo. Pa ogromno tega je predvsem nedosegljive. Tako je, kar pa ni nujno slabo, ker obstaja možnost, to je zdaj stvar nadaljne analize, da kaj od tega lahko izide tudi kje drugje. Ne? Te pravice so najbrž založnikom zapadle, ponatisnili niso in tako dalje. Ampak ena stvar, ki se navezuje na to, kar je prej Luka govoril, je tudi zelo resne. Mi smo seveda Slovenci smo zadnji, ki lahko pridigamo, prevajamo samo velike jezike, ne? Ker potem bo enako veljalo za nas, prevajamo samo iz velikih jezikov, bo konec zgodbe. Ampak nekaj, s čemer moramo Slovenci izjemno resno računati, je to, da ni nujno, da bomo v Aziji, ne samo v Koreji, ampak že v Turčiji našli prevajalca neposredno iz slovenščine. Mi nujno potrebujemo posredne prevode, zdaj tisti, ki prihajajo iz oddelka za prevajanje na filozofski fakulteti, zdaj ne vse maj zatisnejo v šesa, ne, ampak to ni najslabša pot, da pridemo do knjige. Jaz imam tri knjige v Turčiji, vse tri knjige so bile v turščino prevedene preko mojih angleških knjig. Če ne bi bilo teh angleških prevodov, tega ne bi bilo. In iz angleščine, zadnjič sem govoril z Evanom Flisarjem, on je rekel, 98 knjig imam prevedenih prek angleščine, prek nemščine nimam niti ene. Torej, nastop v Frankfurtu bo že zbudil interes, ampak ta interes se ne bo nujno izrazil tako, da se bojo prevajale knjige prevedene v nemščino, tako da tudi prevajanju v angleščino bo treba v naslednjih letih posvetiti kar nekaj pozornosti. Ja, če lahko, to bi se jaz zelo strinjal. Ja, mislim, nemščina je sigurno pomembna in primarni efekt bo sigurno iz nemščine. Jaz zdaj nemški trg tudi relativno dobro poznam, sem na koncu koncu tam bil na podiplomskem študiju 4 leta in sem dobro sledil že v 90-ih, sledimo še zmeri. Je pa dejstvo, da seveda male založbe so lahko dobre založbe, imajo dostop, zdaj recimo, če govorim z tega svoje francoske izkušnje, ta založba ima dostop do vseh knjigar, dejansko najdem svoje knjige, ampak seveda pa pol PR, pa mala založba nima velikih sredstev. Ne? In zdaj seveda oni tako dostkrat rečejo, ja pa se imate ambasado, ne ambasada nekaj naredi, oni ne morejo organizirati, nima ambasada, tudi nima denarja, ampak tako, recimo jaz zadnje čase sodelujem, kot založba sodelujemo, recimo v Parizu smo imeli predstavitev, v Washingtonu smo imeli predstavitev, ambasade lahko delajo, nimajo se nekih velikih sredstv, lahko pa veliko naredijo. Ne? Zdaj, jaz bom sicer pohvalil JAK, ker zdaj se res veliko naredi. Ne? Odkar si ti, pa tudi že prej, recimo se je začel zelo veliko delati na tem, da se support nudi tem založbam. Ne? Ker te založbe pač potrebujejo support, nimajo nekih velikih sredstv, lahko imajo veliko ime, spravo velik simbolni kapital, ekonomskega pa bolj malo. Ne? Ne moramo čakati, da bodo vse naše knjige izhajale pri velikih založbah. Lahko izhajajo pri malih, kar ni nujno, kar je lahko čisto v redu, ampak jim more pač državni aparat, se pravi tako jak kot ambasade, nuditi support pri promociji. Ne? Tam pa se lahko zelo veliko naredi. Mi lahko bomo imeli knjige, ki bo šle pa dobre založbe, ampak če bomo nudili pravi support, bo tudi Frankfurt imel dober odziv. Tle je vse na PR v končni fazi. Ne? Hvala obema, noben ni odgovoril na moje vprašanje, zato zdaj mikrofon predajam Zali. Hvala. Ja, torej, če zdaj mogoče povem še kaj več o teh sestankih. Definitivno vidim, mislim, tu neko spremembo, tudi strani nemških založnikov, moram reči, da sem prijetno presenečena nad njihovim zanimanjem za našo literaturo, pa ne samo literaturo, ne, tudi druga področja, če ne govorimo strogo samo o leposlovju. Zelo, zelo jih zanimamo mi, kot Slovenci, ne, tukaj moram reči, da smo vsi po vrsti, torej vsi, če rečem zdaj tako, sodelavci oziroma so prodajalci pravic v tujino, kar ustrmeli, ne, pravzaprav si želijo knjige, ki bodo jim povedale kaj več o nas, o naši državi, o naši kulturi, čeprav imamo mi pa vseeno, naše leposlovje je dosti primerljivo z ostalimi trendi, ki si tudi sicer vladajo v tem pač zahodne evropske, ali pa rečemo, tudi na globalnem nivoju. Torej, ta interes je, definitivno je pa zelo pomembna postprodukcija, to je to, o čemer sta govorila in Helena in Anže. Torej, gojenje teh kontaktov, neka konstantna prisotnost in velik plus, kar se Nemcev tiče, je seveda tudi znanje nemščine. Ja, čist na kratko še jaz. Mi tudi smo opazili, pač, da moramo biti ves čas prisotni, to, ta socialna mreža vse teh ljudi ni res toliko velik. Ne? Moraš pokazati svojo resnost s tem, da si res prisoten posod. Je bilo pa zelo zanimivo, ker na začetku nam ni bilo jasno, vsi so bili zelo zainteresirani, ampak kakšnih telefonov po teh sejmih pa ni bilo, ne? Po mailu. So bili zelo neodzivni, na kar se je seveda izkazali, kar bi lahko pomislili prej, da so seveda vsi čakali na razpise. Ne? Se pravi, ko je prišel v evropski razpis za prevode, so se pa usul. Ne? Tako da je fajn, v bistvu, mi se praktično res učimo iz nule, ne? Tako da v bistvu te ritme zdaj ugotavljamo, kako grejo. Ne?
Je pa seveda pomemben tukaj, da je založba oziroma nosilc prvic pripravljen na to, ne? Ker mi smo seveda ugotovili, da večina slovenskih založb v resnici za tujino sploh nima urejenih pravic, ali so pa zelo tako napisane, da ne veš v resnici, če gre za kakšen malo bolj majhen scenarij, kdo bo tist, ki se bo pogovarjal, pa kako se bo pogovarjal. Imeli smo tudi primer, sicer smo na srečo prej izvedeli, da se je založba že nekaj začela želeti pogovarjati za enega svojega avtorja, za katerega se je izkazalo, da imamo mi pravice. Ne? Tako da te stvari moramo tudi prej mi med sabo resno urediti, da ne bo prihajalo do kakšnih neprijetnih situacij potem. Ne? Ja, to je zagotovo ena ključnih točk. Sicer se tudi v Sloveniji dogaja, da en avtor svoje delo proda dvema založbama. Ne, smo se že srečevali s takimi primeri in pri posredovanju svojih prevodnih pravic v tujino, pa še toliko bolj. Ampak, a bi lahko tudi malo pokomentirali, a se vam zdi, da avtori zdaj bolj tudi iščejo to storitev, da slovenski avtori to bolj nekako, ker jaz imam nekaj neposrednih izkušenj, recimo Andrej Skubic je en tak primer. Ne. On je bil leta 2016, ko sem prvič organizirala eno tako mreženje v Nemčiji, je bil za nami v Berlinu, tam je bil tudi, so bila B2B srečanja z založniki, oziroma en tak speed dating, in on je tam aktivno iskal zastopnika za svoje pravice in ga je tudi našel, ne, in ima od tedaj nemškega agenta za svoje pravice, za svet, ne, ne samo za Nemčijo. Zanima me, če ste zdaj mogoče v tem zadnjem času tudi od avtorjev deležni kakšnega večjega povpraševanja, kaj se pa zdaj s temi njihovimi deli potencialno lahko zgodi, ali pa kaj lahko vi naredite zanje, ali pa če poznate koga, ki lahko kaj zanje naredi. Pa bom kar jaz glede odgovor. Ja, absolutno. Pri nas avtorji, mislim, večina, lahko rečem, no, so zelo veseli, da se s tem smo začeli ukvarjati. Nekateri so tudi zelo sami aktivni s to prodajo. Tako da pač tukaj vse stvar, ne, dogovor na koncu koncev. Dejstvo pa je tudi to, kar sem še želel prej pravzaprav dodati, pa nisem vedel, kje naj to dodam. Tako kot je Helena rekla, ne, najprej je mislila, da bo to kako že za malco, ne, da je zakosilo. Dosti javramo pravzaprav, kaj imamo, mislim, da ne moramo prodati dovolj knjig v Sloveniji. Ne? Zakaj ne bi prodajali tujino? Konec koncev, če imamo tukaj, prodajamo toliko in toliko knjig, pokrijamo recimo, dajmo potem tisto maržo narediti v tujini. Ne? Tukaj, tukaj se da dosti še narediti, no, na tem področju. No? Jaz bi sam dodal, avtori so zato zagotovo zainteresirani. Ne? Tudi če ne zato, če ne marajo hoditi v tujino, in to povečuje možnosti za razne štipendije z naslova knjižničnega nadomestila, če kaj objavijo v tujini. Če pa celo marajo hoditi v tujino, bom dal čist konkreten primer. Ne? Za knjigo v Nemčiji avtor recimo dobi 1500 evrov avansa. Tega avansa ne bo s prodajo, s procenta od prodaje knjig, morda pa plače, če je visoko kvaliteten avtor. Ampak ko ga bojo enkrat in to ga bojo večkrat, ko vsake objavi prodaj v Nemčijo, bo dobil letalo, hotel in 600 evrov. Tako da to je pa bistveno višja tarifa, kot je dobil v Sloveniji, zaradi tega ima tle kolateralni profit. Tudi zaradi tega bo avtor recimo zainteresiran za dolgoročno sodelovanje z neko založbo, ki mu omogoči to, čeprav ga bo tista založba doma plačala po tarifniku javne agencije za knjigo ali pa morda v procentov od prodaje, ker ne bo čisto nič, kako računam na to, so me pa prodali v tujino. Naš tarifnik sicer ni zavezujoč, oziroma je zavezujoč samo glede spodnje meje. Vse vas spodbujamo. Dobra šala. Oziroma, še enkrat na javno poudarim, da to ni znesek, ki ga zahtevamo, ampak da je to minimalni znesek. Razumljivo. Še 5 minut do kosila nam kaže, ampak mogoče bomo šli malo čez, ker si je tudi smo tudi o Sazorju zelo veliko poslušali. Se pravi, to je kolektiv. Zanima me mogoče še vaš komentar k temu, kako se vam zdi, da bi lahko najboljše založbe oziroma panogo kot tako na sejmih v tujini ali pa recimo v Frankfurtu 21-22 predstavljali. Ali je za vas bolj zanimiva možnost in si bolj želite, da vam damo na voljo sredstva, s katerimi bi delno lahko pokrili neke svoje lastne stojnice, svoj lastni prostor na takih velikih sejmih, vključno z Frankfurtom, ali bi se vam zdelo zanimivo, da to nacionalno stojnico še nekoliko večamo, da iz tega naredimo en enoten kare
tako rekoč na sejmu, predvsem kar se tiče leta predstavitve. Kaj bi bilo z tega vašega stališča skozi vaše oči najbolj zanimivo, najbolj ugodno, kaj menite, da bi bilo tudi najbolj vidno? Kar se tiče GOG-a, je tako, da mi smo zadovoljni s tem, kakor stvari se zdaj peljajo strnjaka. Kar se tiče stojnic, je pa to, kar sem jaz že enkrat na enem posvetu izrazil željo, pa se mi zdi, da bi to zelo nam olajšalo življenje, je, da bi se vsaj v okviru programskih razpisov dal noter tudi, da bi se vključili vsaj recimo dva prevoda, lahko že v tu jezik. Se pravi, da ne bi mi iskali vedno prevodu prek najprej, se pravi, najprej priključevali založnikov, pa potem iskali te prevode, ker dejansko, recimo, mi smo zdaj naredili en prevod, že knjiga za jezero, v angleščino sami, in je to čist nekaj drugega, se pogovarjati s tujimi založniki, ampak to so res veliki stroški. Ne? In mislim, da bi nam to zelo, zelo olajšalo, predvsem, ker eno leto se zelo hitro obrne, se veš, kako gre. Drugače delajo aktivnosti, no? To se mi zdi kar na ključnih stvari. Ti delni prevodi so super, ampak so prevodi celih knjig so vse nekaj drugega. Ne? Jaz se vam tukaj tudi pridružil. Res je, da celi prevodi so čez druga pesem, si to vedno vsi prejeli načatka. Kar se tiče pastovnice pa teh samostojnih vrzov pač skupno, jaz sem za sodelovanje, vedno. Zdaj, kaj s tem tudi mislim, vedno občudujem pravzaprav Francoze in njihova stojnica, čeprav na nek način je zelo neugledna, pa mogoče špartanska, kakorkoli, ampak v bistvu pa zelo efektivna. In všeč mi je, kako imajo lepo vsak založnik svoje police zadi, mizo in tako naprej. Še bolj mi je všeč, da imajo to dejansko na vseh sejmih in da vso to deluje. In v to smer pa mislim, da tudi gremo, tako da ja, jaz sem za to. Ja, sem v bistvu že povedal bistvo. Torej, ja, tudi jaz vidim več prednosti v nacionalni stojnici, tudi v bistvu zaradi čist tehnično, ker je potem mogoče večja kvadratura in smo bolj opazni. Sicer mi ta francoski sistem v osnovi, ja, je ok, ampak je res bolj kot neka klasična tržnica. Se da narediti tudi okusnejše, lepše, recimo, kdor je bil letos v Bologni na sejmu, pa si je pogledal kitajski paviljon, mislim, jaz sem padla dol, ne glede na vse njihove minuse, tisti paviljon se mi je pa zdel zelo fin, no. Ne, da bi pač pričakovala, da bi mi bili deležni česa podobnega. Ne gre se za velikost, ne gre se za množičnost, bolj gre za to, da kar imamo, predstavimo kvalitetno, lepo in seveda pač tudi v sodelovanju, tudi meni se zdi to najpomembnejše. Da vržemo tukaj rokavico še Bojanu Šviglju, bi se mladinska knjiga recimo potencialno prav tako pridružila nacionalni stojnici? Za Frankfurt smo se že odločili, da se bomo. Letos še ne, naslednje leto pa. Kar se pa Bologne tiče, pa razmišljamo najmanj o tem, da se prostorsko, če se bo dalo, nekako priključimo oziroma pač na vsak način gremo v to smer. Ja. Hvala. Zdaj, da počasi zaključimo in zaokrožimo, žal nimamo več časa, ampak jaz računam na to, da se bomo še veliko in intenzivno pogovarjali o teh stvareh. Zdaj, mi seveda načrtujemo tudi v okviru sredstev iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, ki jih bomo, če nam bo birokracija mila, začeli črpati morda še letos, konc leta, ampak najkasneje pa naslednje leto, namenili tudi precejšno količino tega denarja neposrednim spodbudam založnikom. Zato, da lahko razvijajo svoje kadre na tem področju, torej kader literarnega agenta oziroma posrednika, zato, da lahko so po svoji presoji tudi prisotni z lastno stojnico na večjih sejmih po svetu, v globalu, torej kot neka gospodarska tudi spodbuda, podjetniška spodbuda, tudi temu, da lahko več vzorčno in celostno prevajajo in se na ta način povezujejo založniki in bo v naslednjem obdobju tudi pomembno neposredno od vas vedno znova slišati
kaj bi bilo nujno, kaj bi nujno potrebovali. Res je sicer, da smo mi na jaku, nas pač ni veliko, vsi smo na nek način neprestano v stiku s panogo, tudi jaz izhajam iz panoge, ne, tako da nisem z lune padla, vem načeloma, kaj potrebujejo založniki, kaj potrebujejo agenti, ampak ta neposredni feedback, ki bi ga res si želeli in se mi zdi, da ga tudi poskušamo spostaviti tudi z našim Facebook profilom, tudi z našim novičnikom. Torej, radi bi, da gre ta komunikacija dvosmerno, ker če bomo dobro vedeli, kaj vi potrebujete in kaj hočete, tudi v luči Frankfurta, priprav na Frankfurt, izvedbe Frankfurta, lažje bomo to vam tudi zagotovili. Kratkoročno, srednjeročno in dolgoročno. In zagotovo je naš osnovni in dolgoročni cilj pri tem projektu to, da Slovenijo oziroma slovensko literaturo kot neko nacionalno literaturo zarišemo v svetovni zemljevid nacionalnih literatur, da bo to knjige in avtori, po kateri bodo založniki spraševali tudi vnaprej in brez ponudbe povpraševanja pač ni in to je nekaj, kar lahko generiramo samo vsi skupaj. Tega ne morejo avtori sami narediti, tega ne more JAK sama delati, tega ne morejo založniki sami delati, lahko pa to zelo, zelo dobro počnemo skupaj in jaz upam, da je to tudi ena dobra vaja za to, da nam bo uspelo. Hvala lepa.